Koordinatni sistem. Koordinatni sistem v ravnini je sestavljen iz dveh med seboj pravokotnih usmerjenih premic, ki jo imenujemo abscisna os, to je vodoravna os ali koordinatna os x, in ordinatna os oziroma navpična os ali koordinatna os y. Pa dajmo za začetek narisati te usmerjene premice. Torej, narišemo poljubno usmerjeno premico in na njo narišemo še pravokotnico, torej ponovimo, koordinatni sistem v ravnini je sestavljen iz dveh med seboj pravokotnih usmerjenih premic. Tole usmerjeno premico imenujemo koordinatna os x ali tudi abscisna os. Tole os napično pa imenujemo koordinatna os y ali ordinatna os. Koordinatno izhodišče, to je tale točka tukaj, pa označimo s črko O. Ima koordinati nič, nič. Zdaj, koordinatni sistem uporabljamo zato, da poljubni točki T iz te ravnine določimo koordinati točke. To sta števili, ki nam povesta, kje leži projekcija točke T na koordinatni osi. Koordinati se imenujeta abscisa točke X, točke T ali x koordinata točke T in ordinata točke T ali y koordinata točke T. Pa dajmo za primer vrisati točko A, ki ima koordinati tri in dva. Da bi sploh začeli risati točko v koordinatni sistem, je potrebno določiti enoto. S pomočjo ravnila ali geotrikotnika narišemo enote po x osi takole, in po y osi. Označimo jih, torej izhodišče je označeno z ničlo, v desno se pomikamo po x osi z 1, 2, 3, 4, 5 in tako dalje. In podobno naredimo po y osi 1, 2, 3, 4, 5 in tako dalje. Pomembno je, da so razdalje teh enot enake, torej enake dolžine. Zdaj pa, pri točki A prva koordinata predstavlja razdaljo po x osi, druga koordinata pa razdaljo po y osi. Torej,
Če se postavimo v izhodišče našega koordinatnega sistema in pogledamo prvo koordinato točke A, torej x koordinato, ta je enaka 3. Torej, se prestavimo za 3 enote po x osi. Potem pa pogledamo drugo koordinato, ki je 2. Torej, zdaj bomo morali iti po y smeri navzgor za 2. To naredimo najlažje tako, da skozi koordinato x je 3 narišemo pomožno črto oziroma pravokotnico. Pomagamo si z geotrikotnikom, ker tole gre za pomožno črto, jo narišemo zelo narahlo. Takole. Takole, zdaj pa prenesemo še to razdaljo druge koordinate, torej tukaj, tako da naredimo pravokotnico skozi dvojko tukaj, po y osi. Zopet gre za pomožno črto, zato naredimo črto narišemo na rahlo. V presečišču dobimo točko A s koordinatama 3, 2. Takole. Zdaj, koordinatni sistem je razdeljen na kvadrante. In sicer, če pogledamo, je koordinatni sistem dejansko sestavljen iz nekih četrtink, oziroma kvadrantov. Prvi kvadrant se nahaja tukaj, označimo ga z rimskimi številkami. Drugi kvadrant, torej gremo v nasprotni smeri urnega kazalca, je tukaj. Tretji kvadrant je tukaj. In četrti kvadrant se nahaja tukaj. Takole. Toliko za zdaj o koordinatnem sistemu.